Ne. No, vsaj 100 je toliko. Jaz bom v tem svojem prispevku, ki ga bom lepo tudi prebral, no, v celoti, se bom ukvarjal z nekim izmišljenim pojmom kritelatura, ki ga sicer ne bom uporabljal ful konsistentno, se mi zdi, da še posebej v odnosu kritike, tako da to, če mi oprostite, to je pa to, kar se tiče nekega uvoda. Se pravi, kritelatura ali kje je kritik? Na izhodiščno vprašanje, se pravi to vprašanje, ki smo ga dobili na tem simpoziju, kdo je kritik, najprej vprašam, kaj je kritelatura? Je kritelotur tur, ki izbruhne na telesu in se iz njega pocedi zaradi vseh tenzij, ki vrejo pod njim. Je kritelatura. Kri, ki teče po telesu kot življenjska sila in kri, ki priteče, ko se na bojišču kritika, literature med seboj udarjajo nasprotne sile. Je kritelatura, kričer, nagnusno in grdo bitje, kubistična spaka, izrojen iz mnogih sil, ki se v njem bijejo, nič enovitega in lepega na način klasičnega proporca, no vse kaj pa danes lepo na način klasičnega proporca, ni v njem. Je kritelatura. Preden bi bil kriterij izgovorjen do konca, preden bi postal zakonodaja, trdna vrednost, fiksna točka presoje, se že raztopi. Je kritelatura. Boj in spoj, spajanje med kritiko in literaturo, med dvema telesoma, ki postajata eno. Zakaj je vprašanje kritelature pomembno za vprašanje, kdo je kritik? V bistvu to je podobno, kot si ti omenil, to Wittgensteinovo razumevanje nekega pojma, se pravi, način njegove uporabe, s tem, da je tukaj, kdo razumemo z Ničem skozi zgodnega Deleuza, kjer vprašanje, kdo pomeni, katere sile se polaščajo stvari, ki jo preučujemo, katero voljo jo poseduje, se pravi, kdo se izraža, manifestira, skriva v njej, katere sile torej obvladujejo kritika. A gremo še korak nazaj. Vsa ta vprašanja, glede tega, kdo je kritik, implicirajo še bolj osnovno vprašanje, kje se kritik nahaja. Ali se nahaja v boleči in intenzivni bližini literarnega dela, kjer se z njim spoji do te mere, da so silnice, ki prečijo literarno delo in si ga skušajo prisvojiti, se pravi PR strategije, avtorjeve pozicije v družbeno-literarnem sistemu in izrekanja, odzivi občinstva oziroma bralcev, mnenje različnih kritiških tokov, avtorjev status določene književnosti, njegova prejšnja dela, klan in prezenca v javnem življenju. Se pravi, če niso te silnice, ki prečijo literarno delo in si ga skušajo prisvojiti, pravzaprav predvsem silnice, ki prečijo kritika, ko vstopa v kontakt z delom. In ko se te silnice trkajo s silnicami, ki tečejo itak že čez samega kritika, se pravi njegova znanja, osebno-zasebni kontekst, prijateljski krog, mnenje, ki jih celi tabori, ki jim želi nasprotovati, teorija in literatura, ki jo trenutno bere ali mu služi kot vodilo. Če bi gledali iz neke ptiče perspektive, strogo objektivnega, to je božjega pogleda, ki bi bil sposoben zajeti vse, kar je bilo v določenem delu napisanega in rečenega, še vedno ne bi mogli zajeti vseh silnic, ki prečijo delo, ker so tu še vedno vsi možni posamezniki, ki z delom lahko vstopajo v kontakt. A seveda je takšna perspektiva, ki naj bi zajela neko totaliteto in celovitost že v osnovi iluzije. Deleuze v eseju Opraviti sodbo v kritiki in kliniki zapisal, da je pristop do literature kot do celovitega organizma fejlan pristop, ker literature kot tak ni mogoče zajeti, možen je le parcialen pogled, torej pogled neke določene perspektive, ki se mora utelesiti. In prav zato, ker se utelesi, se znajde na polju, ki ga prečijo različne silnice. Še več, kritik sam postane to polje. Kritelatura. Zato je še enkrat treba postaviti vprašanje, kje je kritik, ali morda bolje, kje smo ga vajeni. Če kritika razumemo kot nekoga, ki naj bi delo ovrednotil, podal dokončno sodbo, kot se še vedno rado reproducira skozi diskurz o kritiki, na način bralcem olajšal,
ali pot do kvalitetnih knjig, ali jih obvaroval pred nekvalitetnimi, potem je kritik še vedno neki transcendentni, onkrajni poziciji sodnika, ki ima v svojih rokah izgotovljene kriterije, s katerimi presoja delo, s katerimi ga potrjuje ali zavrača. In neka številčna ocena na koncu kritike je najbrž simptom te dokončne sodbe, končni destilat, tisto bistveno, kar je v nekem delu možno izreči, tisto, kar bo najdlje tudi ostalo z njim in v končni fazi tudi tisto, s čimer bo kritika uporabna za promocijske strategije. Ta transcendentalna pozicija ima seveda tudi svojo zgodovino. Deleuze povezuje s krščanstvom in načinom, kako je našlo svojo moč ravno v sodbi, ki je človek podvržen. Njegov znan pojem telo brez organov se tako nanaša ravno na telo, ki se opira organizaciji in posledično tudi sodbi, ki v prvi vrsti zahteva raziskovanje, trasiranje silnic, ki ga prečijo, naseljevanje teh silnic, ne pa ocenjevanje. Foucault po druge strani v svojem eseju, kaj je kritika, prihaja z neke druge strani, ampak s podobno poanto, ker vidi kritiko oziroma kritično držo kot upor krščanske pastorali, ki ne bi želela posamezniku vladati od rojstva do smrti in ga prek tega vladanja voditi kot rešenje. Glavni zastavek kritike je po njegovem mnenju sledeč. Kako ne biti tako zelo vladan? In pri tem opozarja, da je bilo to vprašanje v 15. in 16. stoletju povezano predvsem z avtoriteto cerkve nad Svetim pismom. Spravi vprašanje, kako ne biti vladan, je zahtevalo povratek k Svetemu pismu in v njem iskati nek drug odnos, kaj je v njem dejansko zapisano, kaj je v njem autentično, kar je mogoče tudi malo problematičen izraz ali pristop. In pri tem Foucault izpostavlja tudi mistiko kot eno prvih velikih oblik upora na Zahodu proti avtoriteti Svetega pisma, proti posredovanju duhovnika. Se pravi, kritika skratka postane po njegovem gibanje, citat, gibanje, s katerim si subjekt podeli pravico, da resnico izprašuje glede njenih oblastnih učinkov in po drugi strani oblast glede njenih diskurzov o resnici. Predvsem je pomembna ta formulacija, diskurz o resnici, ne pa resnica, kar je spet zelo blizu Nietzscheju skozi Deleuza. Ne gre za to, da ima literarno delo nek smisel ali pomen, ali v bistvu spet v kontekstu literarne kritike končno vrednost, do katere se more kritik prek natančnega branja in primerjanja dokopati. Nietzsche kritiko razume kot silo, ki mora poseči v te pretenzije po spoznanju in resnici. Sprav, ki torej naje kritikovo transcendentalno pozicijo, spravi, mora poseči v pretenzije po spoznanju in resnici, ne pa v samo resnico. Se pravi, kritika se ne sme ukvarjati z resnico in na strukturnem mestu resnice samo menjati določenih pojmov ali vrednot nekje glede nekega dela, kar se mi zdi, da se ful hitro lahko zgodi, ampak se suti in prenehati sploh uporabljati pojem resnice. Namesto tega mora trasirati boje, ki potekajo prek telesa literature in kritike. In kritika, spravi kriterature, saj je resnica oziroma pomen ravno posledica oblasti, s katero določene sile zatrdijo ali pa fiksirajo nek pomen dela. Predvsem pa se mora v te boje vključevati. Stvar je mogoče po Deleuzu ne spoznati, ampak kot rečeno že od uvoda naprej, razumevati prek sil, ki si jo prilaščajo, ki si jo želijo prilastiti in proti v bistvu katerim očitno potem poteka neki kontraboj in ki si jo prilastile v zgodovini. Zato je glavna pozicija totalne kritike pluralizem, perspektivizem. Ne gre za spoznanje torej, samega dela, za njegovo resnico, ampak za prepoznavanje boja med silnicami, ki si ga želijo z različnimi narativnimi in drugimi procesi prilastiti. In to je recimo proces, ki je v slovenskem prostoru zelo značilen za danes že parkrat omenjenega Tarasa Kermaunerja, ki je tudi priznaval Deleuza kot svoj močen vpliv. Recimo tukaj zdaj bom se samo osredotočil malo na kratko na to njegovo dnevniško, eseistično, teoretsko knjigo Mesec dni z Ivanom Cankarjem, Martinom Kačurem in Tarasom Kermaunerjem. Tukaj recimo Kermauner trasira več možnih interpretacij, narativ oziroma sil,
ki so v slovenski literarni vedi prečile Kačurja in v njih v bistvu tudi ugotavlja neko prevladujočo tendenco in reproduciranje nekega diskurza, ki si posledično začne tudi prilaščati pomen, ki smo ga najbrž vsi spoznali pri gimnazijski ali pa še slabš fakultetni obravnavi Kačurja, se pravi Kačur kot nek liberalni učitelj, ki želi razsvetliti zahodno slovensko vas, ampak pri tem klavrno propade. In ker Maunerjev projekt je ravno vstopanje v boj s temi silami, ki so si že prisvojili Kačurja, nek dialog z njimi, njihove prevračanje, čeprav se zdi, kakor da zapade mestoma neki tej že preomenjeni nevarnosti, da ohranja strukturno mesto resnice, le da pač v ta tabernakel ustavi nek drug pomen, neko drugo interpretacijo. Ampak ves čas poteka vsem ta silovit boj, čez neka identifikacija s Kačurjem, ki postane njegov avatar v romanesknem svetu, pa potem spet kritika Kačurja, pa boj s samim sabo prek kritike Kačurja. In glih ta pozicija onemogoča, da bi padel v kakršenkoli moralizem ali pa neke zaključene sodbe oziroma obsodbe. Gre za to, v bistvu, da se stalno menjava neke pozicije čisto naivnega bralca, ki se identificira, bralca, ki pogleda z neke kritične distance, bralca, ki izove lastno kritično distanco, da se zgodi na nek način nek ta boj uma proti umu. In posledično tudi, ker Mauner prepoznava resnico ne kot fiksnost, ampak kot to, kot stalen boj, zato tudi njegova knjiga nima neke te piramidne oblike, kjer bi se na koncu zasvetil končni pomen, sodba glede določenega oziroma tega dela, ampak že sama njegova forma dela nakazuje, da je resnica ravno stalen antagonizem, stalen boj med pozicijami, ki bi lahko potekal v nedogled, pa se ne bi zares končal. Ko Foucault zatrdi, da je kritika bitka za ne biti toliko vladan, lahko to v kontekstu literarne kritike razumemo kot ne biti toliko vladan od že vzpostavljenih pomenov in narativ v ful možnih smislih tega izraza, no, ki tečejo čez določeno delo. Ker, če zopet parafraziramo, nek pomen, resnica, sodba, ki naj bi zakoličila delo, je oblika vladanja nad tem delom. A v kontekstu slovenske literarne krajine se lahko vprašamo, kaj se zgodi v primeru del, kjer je videti, kot da takšne narative še ni, da si ga skratka še nihče ni prisvojil. Se pravi, ni PR strategij, ni še recenzij, ni odmeva, mogoče tudi avtor neznan. Ampak vse to seveda še ne pomeni, da tudi delo samo ne vzpostavlja neke določene narative oziroma diskurza glede samega sebe, da gre pač za bartovsko razumljen tekst. Se pravi, ko sprašujemo, kdo piše tekst, ne sprašujemo po konkretnem nekom, po avtorju z veliko začetnico, ampak po nekih silah, ki se v delo vtisnejo, ki ga izpišejo skozi in mimo avtorja. Se pravi, razumemo pač tekst, v katerega se zapisujejo obrazci, sodbe, ideološki momenti, nezavedno politično, nezavedno perspektive, način izrekanja, obča mesta, s katerimi se bralec, kritik z vso svojo zgodovino in repertoarjem na neki točki mora znajti na vzkriž ali rečeno drugače, ki se morajo v bralcu kot prostoru sekati, bodi si med sabo, bodi si silami, ki jih v prostor prinese bralec. In če ne najde nobene točke konflikta, potem lahko rečemo, da je enostavno lep. Morda se na kratko še malo zadržimo pri različnih tokovih, ki prečijo literarno delo, kot njegovi pomeni ali resnice sodbe na njem izvajajo oblast ali pa enostavno trasirajo možne poti. In če se iz kvazi objektivnega stališča zdi, da te silnice prečijo samo delo, je pač treba ugotoviti, da te silnice ne prečijo nikogar drugega kot kritika, ki prihaja v stik s tem delom, kritika, ki postaja kritelatura, mesto in bojišče teh silnic. Kritikova dolžnost je torej, da v teh silnicah, ki ga prečijo, ko postaja kritelatura, poroča, da te silnice tokove tudi sam pojezdi, jih požene, pospeši, se na enem toku bori proti drugemu, pa potem preskoči z ene silnice na drugo, kot kolaborant, dvojni agent, hudičev advokat,
in se z te druge silnice bori proti tisti, ki jo je jezdil še minuto pred tem. Kritika je v tem smislu vedno tudi metakritika, se pravi vedno tudi premišljevanje in preizpraševanje lastnih pogojev, izhodišč, stališč. Kritik se mora v nekem trenutku obrniti tudi proti sebi, bodi si proti svojim pričakovanjem ali svoji bralski intuiciji, preuprašati, dati glas kontra silnici, jezditi na njej, luknjati lastne pozicije, se v njih vsaj spraševati, da jih, če ne za drugega, zatrese vsaj za kakšnega bralca, v nekem trenutku zarezati v kot na naraven tok lastne misli, jo presekati, jo vprašati, odkot prihajaš, s kakšnimi nameni, s kakšnimi interesi, s kakšnimi ideološkimi predpostavkami, kakšni mehanizmi te žene. Da se skratka kritika giba kot izmenični tok, da si bodi si nasprotuje, bodi si naseli neke perspektive, ki med sabo niso nujno zvedljive. To je torej še en trenutek, ko mora kritika sestopati iz svojega mesta avtoritete, vedenja in je sama kritika mesto antagonizma, zato je njeno dolžnost, da gre tudi proti sebi, da razpreje mnogoglasje, ki se dogaja pod površjem, ki tako rado prevzame nek dominanten tok z neko jasno sodno. Gre pač za to, kar Deleuze izpostavi glede Nietzscheja, da je pojem resnice treba dramatizirati. Kar lahko prevedemo v literarno kritiko, pojem sodbe je pač treba dramatizirati. In v tem kontekstu se rodi kritelatura, se pravi, kot v bistvu, da je reči skozi govorim boj različnih silnic in naseljevanje teh različnih silnic, kjer pa bo morda neka na koncu dominantna. Se pravi, literarizirati kritiko, iz nje delati ne neko izgotovljeno linijo z jasno sodbo, ampak bojišče, skratka, kritelatura. Ta tendenca se bije z neko kritiško samozahtevo, ki včasih postane nereflektirana ideološka predpostavka same kritiške pozicije, njen aksiom, da se je v končni fazi potrebno do dela opredeliti, da je kritika enostavno slaba, če bralec iz nje ne razbere, ali je delo vredno prebrati ali ne, ali ima delo več slabosti kot kvalitet in tako naprej. In mislim, da je tudi v kontekstu vsega tega se čisto smiselno vprašati, oziroma se je treba vprašati, a se kritik lahko pač odpove sodbi, a mu njegova pozicija to res povsem omogoča. A ni, recimo kot v izhodišču teksta, diskurzi, ki spremljajo umetnost, ki so bili objavljeni v eni od revij Šum, ki je bila prav posvečena umetnosti in njeni kritiki, kjer v izhodišču tega teksta postulirata Izidor Baš pa Kaja Kraner, ali ni pozicija kritika tista, ki objekt bolje vidi in je na podlagi te perspektive legitimna pozicija sojenja. Se pravi, kritika ni, kot pravita, le žanr pisanja, ampak tudi specifična oblika vednosti. In kaj se torej s to vednostjo, s to pozicijo zgodi? Ali se vednost premesti v konflikt, v trasiranje boja silnic, ki potekajo čez telo kritika kritelature, vseeno, a ne vznikne, oziroma ne, ampak, a ne vznikne kdaj pa kdaj, če ne celo pogostokrat neka silnica v tem boju vendar kot dominantna. In a potem lahko imamo neko to silnico za sodbo. In mogoče moramo tudi v tem smislu kritiko brati čim bolj dobesedno, se pravi kot literarni tekst, kjer ne bomo enostavno povozili perspektive stranskega lika samo zato, ker ta ni neka dominantna perspektiva romana. Se pravi, jo vzdrževati v branju kot polje antagonizma, ki v končni fazi ni zvedljiv na eno golo, končno dominantno silo, da so resnica te dominante, če pač obstaja, tudi vse sile, ki iznotraj kritike nasprotujejo ali pa so z njo v konfliktu. Ampak zdi se, da pač zagato še vedno nismo rešili, ker vsaj pač moja osebna izkušnja je, da kolikor si že v kritiki probam nasprotovati in kolikor se že obračam proti neki vlastni dominantni liniji, ki mogoče vzpostavljam, da ta vendarle velikokrat obstaja in da je mogoče fora dramatizacije kritike, se pravi kritelature, ravno v tem, da bralcu predoči boj, ki ga mora neka sila opraviti, da se vzpostavi, da tam pač ni samoumevno, naravno,
ampak da se je morala boriti z nekimi drugimi silami in silnicami, ki jih ima v branju kritike možnost tudi sam naseliti in se z njimi obreniti proti dominantnemu toku kritike. In v tem pa se razkrinkava kritik, se pravi njegova stališča, interesi, skratka, določena oblast, ki se ji ne more izogniti, ki jo vzpostavi nad delom ravno skorajšno razrešitvijo pač lastnih antagonizmov. Pri tem moramo ugotoviti, da je kritika precej odvisna tudi od dela, ki ga obravnava, oziroma drugače rečeno pozicije, ki jo do tega dela zauzema. In kot kritik spet pač ne moram lagati, da vsa literarna dela predstavljajo zelo intenziven boj silnic, ker se sodba glede nekaterih lahko pojavi zelo hitro in ostaja bolj ali manj nespremenjena do konca, kar očitno pomeni, da kritik določene kriterije ima, da si tudi, in mislim, da tudi povsem legitimno, vzema pravico do določene sodbe. In da v končni fazi ni problem, če si jo. Obstaja pač širok spekter literarnih del, ki to sodbo od kritika izzivajo in kritike pač enostavno mora zapisati. In tukaj se zdi, da kritik zdrsi v neko pozicijo vednosti ali pa pač avtoritete. Zdaj vprašanje, za katera dela tukaj gre, to je najbrž na to vprašanje težko odgovoriti, mogoče so to neka dela, ki se pač nahajajo na neki coni povprečnosti, za katera pač se zdi, da so zapisana v neki inerciji, da je pač nek nujen boj, ki bi moral biti prisoten v kritiki tudi iz teh samih del odsoten in ob katerih se kritik lahko sprašuje ob teh delih, kako se je avtorjem recimo nekaj zapisalo. Spravi gre skratka za dela, kjer tekst na neke simptomatične načine govori kot da mimo svojega avtorja. In v takih primerih je silnica, s katero se kritik bojuje, tekst sam, ne nujno neke sile, ki so si ga želeli prisvojiti z nekim pomenom sodbo. In tukaj se mora kritik predvsem bojevati za jezik, s katerim bo izrazil problematiko določenega dela, ker v najbolj osnovnem smislu je boj že sam akt artikulacije, akt izrekanja, akt sodbe ali pa obsodbe, katere poanta ravno ni v tem, da je določeno delo zgolj slabo, ampak v specifičnih načinih, pogojih, zdrsih, ki ga delajo slabega, povprečnega, karkoli in ki jih mora kritik artikulirati. Zanimivo je, da se v tej prej omenjeni dramatizaciji mogoče najbolj odpirajo dela, ki so tudi sama odprta, antagonistična, ki tudi sama iščejo in izumljajo svoj jezik, ki tudi sama na več nivojih uprizarjajo ta boj, ki je ravno stanje nefiksiranega, torej neoblastnega, ampak perspektivnega, fluidnega pomena. Kajti ravno v takih delih se tudi kritik sam spremeni, ko se mu ni treba več ukvarjati z osnovnimi zdrsi, lahko tudi sam začne plastiti delo, v njem odkrivati različne glasove, različne linije in silnice in nasprotovati nekim drugim mnenjem ali interpretacijam, ravno zaradi tega, ker se delo kaže kot tako odprto in ker ni podvrženo tisti znani krilatici o zaključeni celoti, o organizmu, katerega ključna implikacija je ravno organizacija. Ravno odprta dela, ki so sabo v boju, ki sama trasirajo boje, so tiste, kjer lahko literatura res zaživi. In nekaj podobnega v bistvu meni tudi Deleuze v Kritiki in kliniki, ko reče, če je tako ogabno soditi, to ni zato, ker je vse enako, ampak nasprotno, ker je tisto, kar ima vrednost, lahko narejeno samo tako, da se izogne sodbi. Tukaj imam nekaj oklepaj, ne vem, bilo to prepravljeno. No, ajde, pa dejmo, zato, ker je v bistvu neka antiteza temu. Ampak na drugem koncu pa spet v bistvu še en citat iz kritike in klinike. Namesto česa je bila upeljana sodba, namesto afekta, se pravi, namesto vseh možnih končnih razmerij obstoječega telesa s silami, ki ga aficira. Problem sodbe je po Deleuze ta, da predpostavlja določene kriterije in da posledično ne more dojeti novega v nekem obstoječem, niti zaslutiti ne more nekega novega modusa obstoja. In morda je prav zato vredno še enkrat omeniti, da se sodbe, kjer kritik enoznačno zavrne neko delo, nepoštene v toliko, kolikor se niso z delom niti potrudile toliko spopasti,
da bi v njem ugledale zarezo potencialnega inovacije, kolikor mu tega niso bile pripravljene bodi si priznati, bodi si pa na nek način tudi pripisati. Drugo mesto, kjer se mi zdi, da literatura zares zaživi, pa so dela, ki mogoče nima neke take odprtosti, zgoraj omenjenih del, ampak ki si jih prisvajajo neke druge silnice, ki se borijo za njihov pomen, smisel, pa mogoče v končni fazi tudi prodajo. In gre tukaj po eni strani za dela, ki so deležna ali opaznega PR potiska, agresivne promocije, kar se v bistvu velikokrat odraža tudi v nekem naboru PR-ovsko naklonjenih kritik, ki ustvarjajo krajino določenih silnic, ki jo pomenjajo pa delo na nek ponavadi precej podoben način. Drugi primer pa se mi zdijo dela, ki nagovarjajo neke trenutno izredno aktualne in popularne družbene tematike in legitimacijo za svoj obstoj najdejo predvsem pod nekimi trenutno popularnimi označevalci, med katerimi mogoče lahko prepoznamo okoljsko tematiko, feminizem, migrantsko vprašanje. Tukaj pač seveda nočem reči, da so te teme nerelevantne, ravno nasprotno. Hočem reči samo to, da so te teme eno od trenutno močnejših silnic, ki prečijo družbo in ki jih določena in pod katerimi določena dela tudi najdejo svoje okrilje ali pa jih izkoristijo za svoje okrilje, se podpisujejo pod njihov družbeni boj, v njih najdejo legitimacijo za svoj obstoj, se skratka napolnijo z vsebino, bojem, popularnostjo, ki jih nosijo pač ti označevalci. Pri čemer pomembno vlogo seveda igrajo tudi razni razpisi, ki podpirajo določene teme. In čeprav je pomembno, da se o nečem govori in ima že sama sprememba dominantnih perspektiv določeno vrednost, pa je primarna naloga kritika, da ugotavlja, kako se o tem govori. Za zaključek, v bistvu, to so pač glavno le nekatere silnice, kjer kritik doživlja najbolj intenzivne boje, ampak na koncu seveda pač to vprašanje ostaja odprto, ali premestitev resnice pomena na boj, se pravi dramatizacija resnice še vedno ukinja določeno pozicijo vednosti, ki se bo pač kritik težko v celoti znebil in vprašanje tudi, da bi se je mogel. Se pravi, določeno resnico, pa čeprav je to v obliki neke dominante, ki seva skozi njegovo ubesedovanje. In glih zaradi tega, ker ta stvar ni zares razrešena, kritika ostaja ali pa postaja mutant v procesu mutacije, literatura.